Lep dober večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Lep jesenski večer je, čeprav je že november, nam vreme kar lepo služi, nocoj pa po 14 dneh spet eno zanimivo, zelo zanimivo druženje. Spoštovana dr. Glorjana Weber, dobrodošla v ženski areni. Hvala. Naša nocojšnja gostja, moja, naša, se je odločila na njeno lastno pobudo, da jo kličem oziroma da jo ne vikam, temveč da jo tikam v oddaji. Pravi, da je pogledala posnetke prejšnjih oddaj in da se ji takšen pristop, enako kot vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, zdi bolj prisrčen in bolj pristen. Kako ste, kako si? Zelo dobro, hvala. Hvala, sem vesela, da si me povabila v oddajo in verjamem, da bomo veliko zanimivih tem odprle danes. Verjamem, da bo zanimivo. Kljub tvoji mladosti je tvoja življenjska zgodba zelo bogata. Veliko je zgod in prigod, pravzaprav že čisto iz otroštva. Takih zanimivih, ki so se že med pripravljanjem na oddajo meni kar usedli v srce. In srce bo tisto, kar bova v nocojšnji oddaji nekako najbolj poskušali poudariti. Začniva nekje v Savinjski dolini, v Preboldu, kjer je tvoj rojstni kraj. Brasloče. Torej, v Braslovčah, v Rakovljah sem odraščala in nekako so se mi tudi zato Braslovče, jezero, Žovniški gospodje, a ne, tisti gozdovi tam najbolj vtisnili v spomin. A ne, narava mi je nekdaj bila blizu in že kot majhni otrok, pri 4 letih moram reči, da sem se že takrat zaljubila v besedo, v pisanje. Ne. Takrat pri 4 letih se je že pravzaprav začelo. Že takrat pri 4 letih se je začelo kazati vse to, kar danes dejansko udejanjaš, od česar živiš, kar živi tebe in kar ti živiš. Ne gre samo za materialno usmeritev, ampak dejansko slediš svojemu srcu, tudi v poklicu. Ena redkih srečnic. Ja, to sem, moram reči, res resnično vesela, ne? Ker verjamem pač v to, da če resnično delaš tisto, kar čutiš, se pravzaprav ne veš, da delaš, to živiš. In moram reči, da res je, številne poklice sem opravljala, ne, tako v javni upravi, kot v privatnem sektorju in pa seveda to ustvarjanje s poezijo, z umetnostjo. Ampak ne glede na to, kakšna je bila služba, moram reči, da sem vedno znotraj te službe našla to ustvarjalnost, da sem naredila, da temu tako rečem, da mi je bilo zanimivo. In takšno je bilo tudi moje življenje, ne, od otroštva. Pa ta tvoja ustvarjalnost je dejansko že tvoj pečat čisto od malega. Zasledila sem nekje, da si pisala, takoj ko si se naučila pisati, Dedku Mrazu še takrat, zelo zanimivo vsebino, namreč zaželela si si kot mala deklica eno veliko samokolnico knjig. Traktor. Tako je. No. Tako, ko sem prej rekla, začelo se je pri 4 letih, ko sem jaz zelo dobro se spomnim in tudi starši začela opazovati besede, ampak seveda to so bili takrat liki in sem jih opazovala in rezala, pa svoje se stavljala. In potem, ko sem začela pisati, ko sem se naučila pisati, sem tudi začela pisati pravljice, potem pesmice. A ne. Imela sem srečo, da so mi starši dali proste roke in jaz sem praktično vsak dan sem pisala. A ne. In ja, v 2. razredu sem si potem zaželela traktor knjig in zvezkov in je potem Dedek Mraz takrat razložil, kaj pomeni skromnost. Tako. In potem prvi, 2. razred, jaz sem prve objavila v časopisu, takrat je bilo to Novi tednik, so objavljali poezijo, pesmi, kmečki glas in tudi zelo spontano je bilo, da so nas v razredu na kakšne literarne natečaje prijavili, tako da sem nastopala celo osnovno šolo, no, imela sem seveda druge hobije, ples, folklore, klavirja sem se učila, igrali smo tudi v gledališki skupini in to me je spremljalo naprej v srednji šoli.
Si pa že, še preden si pa znala pisati, preden si se naučila pisati, si ti na nek svoj način že začela oblikovati besede, slikice in tako podobe, je. Nekje pri 4 letih? Ja, opazovala sem v bistvu barve besed. A ne? Zelo zgodaj sem to začela spontano kot otrok, ki raziskuje, a ne? In to se je potem skozi osnovno šolo in srednjo in fakulteto seveda stopnjevalo. A ne? In sem opazovala, kaj se dogaja z zvokom in šele kasneje, ko sem študirala, a ne? Sem se začela spraševati, ali je to možno tudi znanstveno, a ne, dokazati in kar danes pravzaprav uporabljam pri svojem poklicu. In iz tega je potem tudi nastal na nek način tvoj doktorat in tvoje znanstveno delo. Tako. Osnovno šolo si hodila kam? V Braslovče. V Braslovče. Ko sem bila v drugem razredu, smo se preselili na Polzelo in bi seveda bilo pričakovano, da hodim na Polzelo šolo, vendar so se mi Braslovče tako vtisnile v moje srce, a ne, da sem potem tudi tam dokončala. Vidimo fotografijo, nekaj fotografij tvojih iz tvoje mladosti, otroštva, tebi drage osebe. Tako, ja. Torej, moj oče, a ne, moj oče je bil tisti, da rečem, ki mi je odprl to svet domišljije, zanimivih pravljic, a ne, in veliko smo, moram reči, preživeli tudi časa v planinah, mislim, morje, torej narava je bila tista, iz katere sem, sem seveda črpala. Ja, in moram reči, da sem odraščala v družini, kjer smo živeli zelo skromno, a ne, ampak vedno, bom rekla, sta starša poskrbela, da je bila vzgoja pravilna, da sem imela pač neke stvari na voljo, čeprav sem sama tudi čutila, ne, da nimam vsega, kar imajo ostali vrstniki, ampak skozi to ustvarjalnost. To sta ti razložila na nek način tako, tudi že s tistim pismom tako, Dedko Mrazu, ko se ni uresničila želja. Tako, jaz moram reči, da zelo cenim in vesela sem, da sta se vedno z mano pogovarjala, pravzaprav kot z nekim odraslim človekom, mogoče malce pretiravam, ampak na ta način sem skozi celo življenjsko pot, že kot otrok, torej sem sama sprejemala odločitve, torej odgovornost in sem tudi pač za njimi mogla stati. Torej, mislim, da je bilo to res pač pravilno, nikamor me niso usmerjali, lahko sem se sama odločala, za katero ustvarjalnost, ali je to glasba, ali je to poezija in sem se zato potem tudi nisem tako odločila za glasbo, ne? Čeprav sem se učila klavirja, ampak za poezijo. Si se učila klavirja. Kam si hodila? Tako, v glasbeno šolo Žalec? Ali? Ne, hodila sem nekaj časa enemu privatnemu učitelju, potem sem se v bistvu sama naprej. Začela se je pa tako, da sem soseda slišala, ki je igrala in me je najprej ona, v bistvu pa tudi bratranec imel nek majhen synthesizer in sem tam po posluhu začela. Potem smo pa zbrali no, nekaj denarja, da smo upisali za nekaj časa. Čudovito. Se pravi, osnovno šolska leta so bila krasna v lepi zeleni Savinjski dolini, lepi spomini, odraščala si z bratom. Tako, imam 5 let starejšega brata. Takrat, ko sem jaz odraščala, je bilo zanimivo, mi smo živeli na takem hribčku, da tako rečem v Rakovljah, pravzaprav ni bilo dobenega dekleta moje starosti. Večinoma so bili pa starejši fanti, tako da sem odraščala v fantovski družbi. Smo skupaj zidali, da temu tako rečem, iz lesa, tudi moj oče pomaga. Skratka, to je bilo res tako zelo ustvarjalno odraščanje. Ne? Ti prijatelji, ki so bili tudi sami ustvarjalni, sem se veliko od njih naučila, sploh pa od starejšega brata sem ogromno se naučila. Že skozi to tvoje pripovedovanje o otroštvu se kaže na nek način odraščala si v skromni družini, tako. Ki starša sta oba izhajala iz še bolj skromnih tako. Družin, ampak vi ste imeli tisto notranje bogatstvo. Znali ste se en drugemu posvečati, znali ste zapolniti svoj čas s kvalitetnimi stvarmi, kljub temu, da ni bilo materialnih možnosti. Ja, res ni bilo. Ne? Jaz se spomnim, ko sem bila deklica in ko smo enkrat je prišlo domov, da temu tako rečem kupi igrač od bratranca in sestrične. A ne? Se pravi, to so bili drugačni časi. A ne? Je pa res, tako kot si rekla, ne? Pri nas doma se je veliko bralo. Moj oče se je zanimal za široko področje, od zgodovine, od filozofije, potem
fizike, a ne, in seveda mama za umetnost. Doma sem pravzaprav izkusila vse zvrsti glasbe. Mama je igrala kitaro, violino. Vsako leto smo si privoščili in smo šli enkrat na leto opero. Takrat sem vedela, da bom dobila oblekco novo, ki mi jo mama zašila. Skratka, to so neki lepi spomini in veliko smo se pogovarjali. To je bilo tisto, ne, odraščanje. Zelo pomembno. Tako. Danes se zapremo vsak v svojo sobo pa k računalniku. Tako, ja. Pa si početamo, kaj potrebujemo. Se pokličemo iz ene sobe v drugo, mogoče celo malo preveč. Kosilo je na mizi, napišemo. Tako. Srednja šola pa je bila potem kje, kam si se usmerila? Tako, jaz moram reči, da spomnim se enega spisa iz osnovne šole, ki je bil objavljen v Pilu, da jaz bom pesnica in menedžerka. No, lepo. Tako, moram reči, da sem kar nekaj takih stvari našla, svojih zapisov in to je bilo zanimivo, ne, se danes spomniti tega. No in tako sem se potem odločila, da se vpišem na ekonomsko gimnazijo. To je bilo takrat prvič, bili smo poskusni zajčki in ni mi bilo žal. Je imela ta šola res zelo pomemben vpliv name. Namreč tam smo imeli krožek za humanizacijo in v okviru tega krožka sem potem tudi ustvarjala naprej s poezijo. In sicer to je bila profesorica za biologijo, gospa Polona, takrat se je pisala Konec. In pa potem tudi pač moja razredničarka, gospa Erna Zajamšek za slovenščino. Ampak predvsem v tem krožku je bilo tisto, da so me naprej spodbujali in opazili ta talent, drugače ne vem, kaj bi bilo. Ne? In, v bistvu že dejansko pesnenje od otroških tako, let. Tako. V osnovni šoli, v srednji šoli, spodbujanje okolice. Ali hraniš iz tega obdobja tudi kakšne zapiske? Ja, imam. Pisala sem tudi dnevnike. Tudi nekaj, mislim, precej moram reči, no, sem seveda torej dala stran. Ne. Tiste najbolj dotične meni ljubije sem ohranila, pa tudi mama jih je ohranila. Rada to, kdaj včasih pogledam. Ne. Seveda so to neki spomini, sploh ti objave iz časopisov. Drugače sem pa potem tudi v srednji šoli, a ne, ker, kot sem rekla, sem hodila na ekonomsko gimnazijo, sem pa potem tudi imela obdobje, ker sem se zelo zanimala, zelo sem brala biografije, autobiografije Bill Gates in sem potem raziskovala ta ekonomski svet. A ne. Strašno široko področje me je zanimalo, od filozofije in v osnovni šoli sem brala že Dostojevskega in te stvari, a ne, in sem potem tudi odraščala ob tem še naprej. Kakšni lepi spomini na druženja v srednješolskem času, tu so verjetno že tudi prve ljubezni se pojavile. Ja, tako je, v drugem letniku se pojavi. Pa še iz Savinjske doline, iz majhnega kraja, prehod v večjega. Ja. Te je to kako zaznamovalo? Ja, jaz moram reči, da imam krasne spomine, tako na osnovno šolo kot srednjo šolo. Čeprav moram reči, da sem zelo resno jemala šolo, je res, da sem pogrešala neka druga znanja v šoli, ki sem jih potem doma pridobivala. To mi je bilo zelo pomembno. Zanimivo, ampak, kakšna druga znanja ti lahko pogrešala v šoli? Ja, jaz sem se že od nekdaj, so me zanimale stara civilizacija, zanima me psihologija, ne, zanima me Egipt, ne, okultizem. Aha. In alkimija. To so stvari, ki potem morala drugo gimnazijo se vpisati. moram reči, da pač ti spomini tudi na srednjo šolo, moram reči, da sem bila v krasnem razredu, ker smo se razumeli, podpirali, a ne, spomnim se, v prvem letniku sem bila še zelo, moram reči, tak zadržana, pa to potem sem se v drugem letniku, ko sem se zaljubila, zelo odprla, a ne, ampak bili smo res krasen, ustvarjalni razred z glasbeniki, a ne, in pa potem seveda moj prosti čas, pisanje, a ne, v osnovni šoli sem imela celo svojo šolo, da temu tako rečemo narekovaj za sosede. Aha, skratka, kako pa je to izgledalo? To je bilo takrat, ko smo se že preselili.
Nekje sem bila po mojem četrti razred, tretji, ko se je to začelo, oče je iz kartona in iz lesa postavil hiško, a ne, takrat je bilo to drugače. In tam noter, a ne, so bile moje ure, mislim, da sem imela 3 ali 4 učence, redovalnico in tam smo se učili. Ja, to je verjetno tudi, bom rekla, nek tak lep vpliv mame. Moja mama je bila učiteljica, zdaj je že v penziji. Skratka, vedno sem bila rada v stiku z ljudmi in se učila. Čudovito. Si že v srednji šoli vedela, na katero fakulteto se boš vpisala, ali je to prišlo spontano ali zaradi kakšnih posebnih želja ali zaradi sprejemnih izpitov? Kako si šla iz ekonomije na filozofsko, ja, na filofaks? Je le čisto drugačna smer. Šla sem na FDV, se pravi Fakulteto za družbene vede, in sicer politologijo, kar je bilo precejšno presenečenje. Ne? Ampak politologija, politika, družba, sistem, delovanje, spremembe, to je mene že od nekdaj zanimalo. Ne? In ko sem se odločala, nekateri so mislili, ne, kako to bi pa šla, torej književnost, ne? Ampak književnosti sem se že toliko sama veliko naučila, da sem želela nekaj druga, zanimala me je pa ekonomija, pa tudi na pravo sem šla, ne? Se takrat zanimati. Ne? No, potem sem se pa za politologijo zato odločila, ker sem gledala predmete in je bilo vsega pomalo, da tako rečem, pa sociologija, pa ekonomija, pa pravo, pa komunikologija in zato sem se potem odločila za politologijo. Ne? Kakšen študij je to politologija? Ja. Za ženske sicer nenavadno, po moje vas tudi ni strašno veliko, sedaj mogoče ja, ampak v tistih časih še pa ni bilo to. Je kar bilo, moram reči, je bilo, je zanimiv študij, je pa nekaj teorija, potem pa praksa. Ne? Jaz moram reči, da sem zelo uživala predvsem v tistih predmetih, zelo imamo lepem spominu, recimo sociologija, kjer smo imeli na vajah, recimo smo pisali eseje, kako bi ti spremenil kakšno teorijo in tako naprej. Potem tudi ekonomija, ne? Mislim, vsi ti predmeti so bili krasni. Ne? Sploh pa, ker se je zopet takrat v tem času mojega študija, že prvi letnik, ne? Smo se začeli torej pogovarjati, z sošolci smo naredili časopis, začeli pisati, a ne, te sociološke članke. A ne. Torej, marsikaj se je dogajalo, s čimer sem tudi pač rasla, a ne, se je izobraževala. Še dograjevala. Spet šola ni bila dovolj, spet nekaj širšega. Kako si se na Ljubljano navadila? Ja, Ljubljana je bila moja ljubezen že od nekdaj, ker ko sem bila majhna, se pravim, tis prvi vtis, ko smo šli v opero, pa te ulice, ponavadi je bilo to novo leto, ko so luči, in pa sorodnike imam v Ljubljani in okolici, tako da sem bila jaz na Ljubljano navajena in sem komaj čakala, da pridem v prestolnico kulture. Tako da mi ni mi bilo težko, ravno nasprotno, vedela sem, da so tam nove priložnosti, nova znanstva in da se bo tam začelo dogajati. Ne? Tako, si stanovala v študentu? Tako, najprej nekaj mesecev v najemu, potem sem pa v študentskih domovih, tudi študentsko življenje, ampak jaz sem nekako skozi tako živela, da veliko sem delala, seveda, ker sem potrebovala tudi denar. Da si se sama preživljala? Tako, imela sem tudi kasneje tudi po 3 službe. Ne. Takrat, priznam, ne, tudi niso bila toliko obveznih vaj, ampak sem si tako uredila urnik, da sem imela in ko sem študirala, sem vneto študirala, pa če ne po noči, oziroma tistih nekaj ur delala, potem pa šport, pa pisanje, tako da sem si naredila urnike. In spomnim se, včasih sem tudi sam po 1 uro spala, ker sem rekla, plesu, žuru se pa tudi ne bom odpovedala, da smo šli ven. Skratka, bilo je to zelo aktivno obdobje. In takrat v tem času spet pride do izraza tista tvoja žilica po še nekaj, še zrave narediti nekaj. Ustanovili ste mladinski center, mladinsko društvo že v času študija. Tako je bilo. Ne? Najprej to, kar sem omenila, se je začelo s časopisom pa nekimi okroglimi mizami. Potem smo pa najprej ustanovili v bistvu mladinski klub Društva slovenskih pisateljev. Takrat tega kluba ni bilo in tam smo najprej začeli ustvarjati pa okrogle mize, pa literarne večere. Ne, tudi na razpise smo se prijavljali, to so neka znanja, ki sem jih takrat tudi pridobivala poleg ostalih služb. In smo to nekaj časa delovali, potem nas je pa nekaj imelo ideje, da bi pa mi
nekaj bolj eksperimentalnega, ne samo branje poezije, da gremo med ljudi, nekaj novega ponudimo. No, in tako je potem nastalo društvo Aggressive Theater za sodobno umetnost, kjer smo zelo eksperimentirali. Ki je v bistvu zametek kasnejšega inštituta. Tako, nekako je to zelo hitro raslo, zelo velik odziv publike in medijev, in smo potem rekli, treba je tudi začeti z izobraževanjem, sistematičnim raziskovanjem, in tukaj je nastal potem inštitut. Je. In ta inštitut še živi? A ne, ta inštitut ne živi več. Toliko, moram reči, da rečem, sem se naučila iz vseh teh projektov, čez tisoč jih je bilo, ne, da sem potem rekla, treba je iti korak dlje. A ne. To je, bom rekla, imeti inštitut ni preprosto. Jaz sem ogromno svojih sredstev in prihrankov, da smo lahko delali projekte. To niso lahke zgodbe, a ne, da to vlagaš, da smo to lahko sploh izvajali, ker ni bilo dovolj pač sredstva, ki smo jih dobili od države za kakovostne programe. In seveda potem sem hkrati delala te različne nacionalne študije, bralne kulture slovenskega kupca, in vso to znanje sem potem akumulirala, zdaj čez leta, ko sem vmes imela še druge službe, a ne, v svoje podjetje, ker mi te študije in vse te izkušnje teh projektov, angažirana ljudi tudi po 30 tisoč, ker jaz sem to sistematično raziskovala, mi danes pri delu super pomagajo, ne, da sem bolj učinkovita. Kasneje tudi v karieri. Že nekajkrat si omenila, da si med študijem redno delala. Kakšne službe pa si opravljala, da si se preživela, če ni skrivnost? Ne, ni skrivnost. Jaz se lahko povem, moja prva služba je bila v skladišču, ene večje torej, trgovine, da tako rečem, ne bom zdaj torej, omenjala imen, in se spomnim te res prve službe, petih zjutraj je bilo treba pač ostati, tisto skladišče je bilo mrzlo, neke praške smo prelagali s tistimi vrmi in jih pakirali, ampak bil je seveda tisti prvi denar, ne. Potem tudi delo za tekočim trakom, tistega dela se prav spomnim, ker je šlo za, da rečem tako, politanke in prelivanje iz mešalca, in to niso bile to resne lahke službe. In tudi takrat sem recimo iz prve roke videla, v kakih razmerah resnično nekateri delajo, v kakšnih ne bi smeli delati in toliko ur, in se ne upajo recimo nekateri delavci seveda spregovoriti. Torej, te službe, veliko jih je bilo, so bile čisto torej, manualne z različnimi tekočimi traki, spremljajoče službe. Potem sem pa imela tiste, ki so bile recimo postopoma, ker sem jih pač, torej se na njih prijavila bolj odgovorne. No, najprej preko študenta, pa so se pa seveda spremenile v moje službe, se pravi na različnih ministrstvih in tako naprej, pa v podjetjih. Skratka, to je počasi, a ne, brez kakšnih kolih. Postopoma, res, kar je tudi dobro na nek način zate, kaj ne? Tako. Spoznala si vse načine življenja, delovanja, poslovanja, vse skozi pridno študiraš, pridno delaš, diplomiraš politologijo in se odločiš še za podiplomski študij. Tako, jaz sem se najprej odločila za ekonomijo. Ker me je torej resnično zanimala, že od nekdaj me je podjetništvo zanimalo. No, ampak zato sem šla tudi delati še nekaj diferencialnih izpitov in sem jih upravila, ampak tisti dan, ko sem se jaz vpisovala, ker jaz sem bila po starem programu, ne po bolonskem, ne, tako sem pa jaz ugotovila, da pravzaprav se pa jaz zdaj na Bolonjo vpisujem in se potem nisem seveda odločila, vem, da kasneje so imeli tudi spet to znanstveni program, ampak takrat ne. Zato sem se potem jaz odločila, da se vpišem najprej na sociologijo. Na sociologijo, na FDV-ju, kjer sem torej vse štiriletnike sociologije vsakdanjega življenja, a ne, zelo zanimiv študij od psihologije, sociologije, politologije. Vse izpite upravljala, tudi začela magisterij pripravljati, potem sem pa se že hkrati, ker me je zanimalo, vpisala v prvi letnik torej interdisciplinarnega študija na filozofski fakulteti. Tam je bil matični sedež z določenimi vsebinami, ki so bile
bile povezane tudi s fakulteto za družbene vede. Ker sem seveda toliko delala, nekako ni bilo časa, da jaz ta magisterij čisto dokončam, ker če bi ga, bi potem kak letnik lahko na tukaj potem na doktoratu seveda pač preskočila, a ne, da sem tukaj potem tudi kar vse izpite naredila, lahko verjetno bi mi lahko tudi kaj priznali, ampak sem kar vse naredila in potem tudi doktorirala za tem doktoratom poezija element družbene spremembe. In v tvojih indeksih so vsa poprečja oziroma ocene zelo visoke. Ja. Te moram javno pohvaliti, ravno zato, ker si nam povedala, koliko si delala, kako si se trudila, da si zaslužila svoj dinar, da si se preživela, da si si plačala študij, so tvoje ocene, plus vse tiste aktivnosti obštudijske, ki si jih naštela že prej, so tvoje ocene od 8,5 do 10. In to 8,5 je samo enkrat, koliko sem zasledila. Ja, 8,5 je bilo na dodiplomskem, ker je zadnja ocena mi zelo zbila, no, tako, ker sem dobila 6. Ja. Sem bila res takrat, drugače sem imela pa res lepe ocene. Tudi, kdaj, ko sem dobila kako 8, ko, no, se je dvakrat zgodila, da so mi profesori, ko so se že hoteli pisati, smo imeli še indekse, pa so rekli, pa ne bi prišli zviševati ocene, no, pa sem pa šla. Rada sem se učila, no, verjetno zato. Rada si se učila, niti bilo, kot nam je nekaterim bilo na izpitih, jaz nisem dokončala fakultete, zato občudujem ljudi, ki pa so, ampak kaj, v bistvu sem hodila zato, da sem hodila, ne zaradi visokega povprečja. Ti si se torej učila dejansko in delala in garala. Ja, zanimalo me je. No. Tako je. In tudi tvoja prva redna služba iz tvoje stroke je v Ljubljani potem. Tako. O tem in pa o tvoji karieri in vsem, kar se dogaja ob njej in o tvojem pesnjenju, zaradi katerega prvenstveno sva se tudi dobili in o tvojem srcu, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, bomo spregovorili v drugem delu oddaje. Pozdravljeni še enkrat v oddaji Ženska arena. Moja cenjena gostja, dr. Glorjana Weber. V prvem delu oddaje smo spoznali njeno mladost, čas odraščanja, čas izobraževanja. Dokončali sva fakulteto tik pred odmorom in sva se približali tvoji profesionalni karieri po končani fakulteti, po opravljenem doktoratu s čisto desetko. Naziv tega doktorata je... Poezija element družbene spremembe. Meni se to zdi tako glamorozno. Kaj, če se da na grobo objasniti, to pomeni? Ja, torej čisto preprosto vprašanje, ali lahko z umetnostjo spremenimo družbo, ali lahko umetniki spremenijo družbo, to je bilo moje glavno vprašanje. Vendar je bil pa ta doktorat zelo zanimiv, torej, če nakratko, polovica teorije, a ne, o družbenih spremembah, o slovenski poeziji 20. 21. stoletje. Drugi del je pa tisti, ki je zanimiv, ko sem jaz z statističnimi torej analizami in študijami raziskovala slovenskega bralca, slovenskega kupca, njegovo psihologijo, njegove vrednote in
poleg te glavne študije še različne manjše, ne, in vse ta spoznanja, da rečem tako, poprečnemu Slovencu, ne, mi seveda danes zelo pomagajo pač pri delu, ne, dobrodošlo. In jih uporabljaš. Ja. Dejansko tudi po tvoji metodi se imenuje ta način dela, do tega bova še prišli. Skratka, sedaj se bova dotaknili tvoje profesionalne kariere. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobro prisluhnite, kajti tudi nocoj imam za vas dve zelo lepi nagradi in pa seveda nagradni vprašanji, ki vam jih bom postavila kot vedno na temo oddaje in na temo tega, kar se z mojo gostjo pogovarjava. Zato pozorno prisluhnite, kaj govoriva in o čem govoriva. Namreč to bo tudi nagradno, to bo sta dve nagradni vprašanji. Sta pa čudoviti nagradi, ki jo podarja moja gostja Glorijana. Če nam prosim poveš, kaj si prinesla za moje goste in gostje? Se pravi, to je povezano z dejavnostmi, s katerimi se ukvarjam v svojem podjetju. Ena nagrada je v vrednosti 150 evrov in sicer izdelava slogana za podjetje, za glasbenika, karkoli, kjer se pripravijo trije slogani, a ne, z utemeljitvijo, z analizo. Torej, to je v vrednosti 150 evrov, 50%, a ne, od tega zneska. Čudovito. Tako, druga je pa oblikovanje oziroma dizajn po izbiri vabila, plakata, kakor bo pač nekdo si želel, ki bo dobil to nagrado. Kot ste slišali, nagradi sta res čudoviti. Poslušajte pozorno, res se izplača, kajti nagradi sta neobičajni, morda pa vam bosta ravno ti dve nagradi prišli prav in vam odprli vrata v kakšno novo pot. Nikoli ne veste. Tvoja karijera se je začela v Ljubljani. Tako je. V bistvu je bila pravzaprav povezana že z mojim diplomskim delom, ker sem začela delati kot študentka in sicer to je bil takrat urad za javna naročila. A ne? In to je bilo tudi moje torej, diplomsko delo, uspešno delovanje urada za javna naročila. No, ampak potem prva takšna služba, ne, pa na mestni občini Ljubljana, na oddelku za izobraževanje, to je bila nekako, da rečemo temu, prva taka. In imamo nekaj fotografij iz tega obdobja, to je že zdaj bolj novo, to ne, je kar živejše. Zdaj gledam, to pa je zagovor diplome. To je pa doktorata, tako je, ja. No, tukaj sem skupaj z mentorjem, z gospodom profesor Novakom. No, to je pa iz mojega domačega studija, kjer tudi snemam pač poezijo ali pa tudi reklame za podjetja. Ne? Torej no, to so pa potem, to kar torej danes tudi delam v okviru svojega podjetja, različne delavnice, bodi si na marketing, strategije v različnih podjetjih, a ne, pač odvisno za bova kaj se odločila. Bova se še tega dotaknili, kaj danes počneš. Fotografije bova še na preskoke malce zraven razložili, ko bo aktualno. V Ljubljani si delala tudi na ministrstvu, na mestni občini in potem v nekem obdobju prideš v Celje. Tako je, ja. V bistvu sem se kar čez noč odločila, takrat sem torej veliko časa pred tem posvetila svojemu inštitutu. Potem sem se pa en dan odločila, da jaz pa želim domov. Jaz moram reči, da sem imela ogromno let, resnično slabo vest, ker jaz sem praktično šla iz tega svojega okolja in mu nisem nič dala. Jaz sem pa Ljubljani ogromno, resnično dala s temi projekti, ogromno smo ustvarjali in to je bilo nekako potem pobuda, da sem tu v Celju začela iskati službo. Ne? In si začela iskati v službo. Bila si direktorica mladinskega centra. Tako, to je bila druga služba tu v Celju, ja. Tako. Kako dolgo si poslovala? Dve leti in pol. Po tej službi so se dogajale stvari, zaradi katerih je javnost, predvsem javnost, dobila vtis, kdor molči, desetim odgovori. Tako je. Kajti
Po krivdni odslovitvi iz tega delovnega mesta se nisi odzivala v javnost, nisi se branila, nisi razlagala nikomor kako in kaj, ampak si svoje bitke bila sama sabo, ne z okolico, jih preživljala sama. Ne znam si predstavljati, kako ti je bilo. Fizično vidim, da te je odneslo 15 kilogramov manj imaš danes. Kako pa ti je v srcu, glede na to, da so novinari pisali res različne zgodbe, mene osebno je zbodlo pisanje o stvarih, v katerih se je točno videlo, da ne poznajo niti poslovanja, niti osnov poslovanja javnega podjetja, kako to poteka, kdo v bistvu vodi, kako so te šikanirali, kako si strani medijev in pa javnosti nasploh, se pravi tudi ljudi v Celju, na cesti, v gostilni, veljala za čarovnico, ki jo je potrebno dati na grmado. Ja, točno to. Jaz veliko krat se rada pošalim pa rečem, včasih so takšne ženske žgali na grmadah, danes tega ne potrebujemo, ker imamo žal pač tudi medije za to. Ja, ni bilo lahko, absolutno, zelo težko je bilo. Sploh, ko se piše o nekih domnevah, ko si dobesedno včasih kot nek kriminalec, želiš to pojasniti, nimaš možnosti tega pojasniti v medijih. In potem, ko je seveda prišlo do te seveda razrešitve, sem se zavedala, da dokler nič ni na sodišču dokazano, mislim, te dobeno, se ne bo nihče prisluhnil. No in seveda najprej se je bilo treba spopasti, vseeno, to so res stvari, ki pustijo posledice, pustimo vsakodnevna šikiniranja in te stvari. In potem pa še mediji in takrat moraš ti in vse skozi, tudi sproti, ko sem absolutno vedela, kaj me čaka, najti to notranjo moč. In to notranjo moč sem jaz veliko krat v življenju bila v takih razmerah, da sem jo morala najti in sem jo tudi tokrat, ko pride v življenju bolezen in smrt. Zato mi je mogoče bilo to na trenutke, da rečem, seveda lažje. Torej, bila sem mirna, nisem delala panike, ampak kot sem rekla, so seveda določene posledice. Z njimi sem se borila tako, da sem recimo, ko bereš negativno članke, je to grozno, gledaš, pa kdo je ta človek, ki je v časopisu. Si brala, spremljala si vse. Sem absolutno vse brala, sem pa preštela vse besede. O čisto vsakem članku sem preštela vse besede, ena beseda je bila en meter in sem šla laufat. In sem med potjo štela, sem rekla, jaz bom iz vsakega negativnega članka, iz vsake leži bom naredila nekaj dobrega. Tako sem si nekako to zastavila. Moč mi je pa seveda na vseh teh trenutkih dalo to, seveda, ko si na mestnem svetu pa poslušaš neke stvari, je to zelo težko, ampak nosiš pa tisto vseb, tisto srce, kaj so te doma učili. Spomnim se, ko je prišel prvi članek o tem, kaj se je pač dogajalo, so me klicali iz Ljubljane, ker seveda tam sem bila dolga leta, so me poznali, pa so takoj vedeli, da nekaj ne štima, po domače povedano. Skratka, to me je seveda okrepilo in pa tudi to, moram reči, da mi je pomagalo, ker ko so se začeli pojavljati ti članke, so se tudi do mene, so me poiskale nekatere ženske iz okolice, bližnje in daljne, ki so imele identično praktično zgodbo, ampak si niso upale spregovoriti, in tudi to mi je absolutno seveda pomagalo pri tem. To je pri močnih ženskah, predvsem v močnih ženskah, ki se jih nažalost zunanji svet boji, bodi si ženske, bodi si moški, razen tistih ekstremno karjernih, karjerno usmerjenih, oni se ne bojijo in jih ne zanima nihče in nič. Kakšne so bile te osebne relacije do tebe v tem času? Ti si našla svojo pot in tebi so takšne izkušnje prinesle dobro. To bo vas še skozi pogovor povedale, kaj dobrega se ti je dogajalo oziroma
kaj v bistvu lepega ti je prinesla vsa ta bolečina in vsa ta borba, ko se je na nek način že pripeljala k koncu. Kakšni pa so bili vmes ti odnosi? Treba je priti v trgovino, treba je priti v kraju med svoje ljudi, ki ne vedo, ne poznajo stvari, ne poznajo razmer, ničesar ne poznajo in je treba se gibati v javnosti enostavno. Tako. Kako to izgleda? Ja, jaz moram reči, da pač seveda najbolj sem bila hvaležna. Tisti, ki so me poznali, so vedeli, ne, da to stvari ne držijo, mi niti pojasnjevati ne bo, ne bi bilo treba. Ne. Ker pač res, če si tak človek, da tako rečem, ker ti resnica pa morala, ne moreš enih stvari nikoli narediti. Seveda so pa potem tisto, ne, res, ko greš ven, torej v okolico, v trgovino, ne bom nikoli pozabila, ko sem se usedla v en taksi, ne, in me gospod ni želel peljati. Rekel, vi ste pa tista direktorca, vas pa ne bom pelil. Ne. To so tiste potem... Kako ste odreagirali? Kako si odreagirala? Vidiš, to sva se dogovorili. In... rekla sem mu en stavek, ki me v bistvu še danes spremlja. Ne. Rekla sem, da resnica ni tukaj samo po dnevi, ampak tudi po noči, da resnica je. Samo to sem rekla, to sem v tistem trenutku in seveda potem sem zaprla vrata in seveda se nisem peljala. Ne. Ampak to so tiste izkušnje, tiste trpke, a ne, in pa predvsem obrekovanja. Jaz že, ko sem bila direktorica, so se torej namenoma to širile laži, ki niso imele dobene seveda osnove, kjerkoli, ampak to seveda pomaga v narekovajih, da se ustvari neka slika o tem. Neka atmosfera potrebna za to, da se lahko takšen cilj pripelje do konca. Ja, ker veste, vsi politični konstrukti, to je prav formula, kako potem poteka, to ni skrivnost, ne? Tako da se mi zdi zelo pomembno sporočilo, predvsem tem tudi, kaj lahko vsak izmed nas naredi, ker jaz seveda nisem edini primer, tega je žal ogromno, tudi meni so se zdaj v posamezniki oglasili, ne? Ampak obrekovanje. A ne, ljudje, ki se borijo s takimi stvarmi, jim razpadajo družine. To so hude zadeve. Tudi sama sem se na ogromno služb prijavila. Seveda sem potrebovala službo, prišla praktično čisto do vrha, ampak potem je bilo pa tisto vprašanje, kaj pa je to v medijih. A ne? In tudi ne pomaga, koliko si sposoben in dober, to je bilo v medijih. A ne? In tukaj so tiste stvari, ki potem vplivajo na posameznikovo prihodnost, a ne, to. Na vse. Ja. Na vse. V bistvu je tvoja zasebnost, osebnost ta, kot taka, tvoja čast globoko ranjena in oškodovana. Ja, jaz bi tukaj povedala še eno stvar, ki je izredno pomembna, zelo pomembno sporočilo za vse nas. In sicer to se mi zdi, kdorkoli doživlja nekaj, kaj je torej krivično, kar ni resnica. A ne? Jaz sem takrat dobila, torej, videla sem sliko tega, kar nisem. Se pravi, pisala se o tem, kar jaz nisem, kar torej ni bilo res. In tako sem se jaz ukrepila, da sem še bolj vedela to, kar sem. Torej, še bolj sem šla globoko v sebe, ker tako je. A ne? Danes je, bodimo realni, a ne? Ugled je tisti, ki gradi podobo podjetja, podobo politika. A ne? To ne moremo zanikati. A ne? In ko zgubiš ugled, če tudi po krivici, ostane pa samo to, a ne? Torej, točno, tako. Srce, a ne? In tisto potem srce, še rasteš. Ki je tvojo resnico in tvojo bolečino nekako obrnilo v orožji tvoji in ste se skupaj spopadali z molkom. In s tem si ti, na ta način si ti dokazala dejansko, da ne drži vedno ta pregovor, kdor molči desetim odgovori, kajti 18. septembra si dobila potem od sodišča sklep, da je bilo vse dejansko v tvojo škodo in krivdno. Ja, se pravi, šlo je za absolutne kršitve, a ne? Torej bila sem nezakonito razrešena, ja, tako da to je 18. septembra sem to dobila od sodišča in potem pač dejansko tudi spregovorila. A ne? No, čeprav si ostala še vedno na nivoju, ne govoriva o imenih, tudi ne bova, sploh niso pomembna, vse kar je, gre njim na dušo,
pravijo, kar daš, dobiš. In tudi pri tebi se je zgodilo tako, da ker si dobro oddajala, verjela vase, se borila z resnico in z molkom, nisi napadala nazaj, so prišle k tebi dobre stvari. Tako, jaz verjamem, da dobro... Tudi v teh hudih trenutkih, v teh hudih časih, najbolj hudih časih, upam, da te ne čaka v življenju več kakoli takega, so k tebi v bistvu prišle stvari, ki so same začele graditi tvoje nadaljne življenje in tvoje nadaljne poslovanje. Ja, v bistvu pravzaprav je bil že prvi korak to, da sem jaz dokončala doktorat takrat. A ne, jaz verjetno, če bi v tej službi ostala, ne bi bilo časa, jaz sem praktično živela za mladinski center, resnično sem imela rada v mladinski center, uživala sem Vem, v tem delu. Si mi pripovedovala in tudi brala in sem, potem, kakšne projekte pa ste naredili v času tvojega dela. Sem se praktično, sem bila tam kar doma, že tako rečem, toliko časa sem tam preživela. No in potem sem pa seveda potem končala doktorat, ko sem izgubila to službo. No in potem se je ta zgodba moja začela spontano nekako, bom rekla, odvijati. Torej, če ni službe, si moraš ustvariti službo. A ne? In to je bila tudi pač ta moja misel na... na podjetje. Tudi spomnim se neke gospe, ki je enkrat rekla na mestnem svetu, da takšnih stvari, ko so se dogajale v mladinskem centru, se pa v privatnem sektorju nikoli ne bi. Ne? In se rekla točno to. O ja, v bistvu, pa še kako. Ne? Ja. Pa še kako. In tako je zelo spontano potem nastalo to moje podjetje. Nekaj ljudi se nas je povezalo, tudi takrat je meni odločitev dozorela in tako je potem nastalo to, da se jaz v tem svojem podjetju torej ukvarjam z marketingom, z PR-jem, z pisanjem za podjetja, z strategijami. Reda, nadaljujeva. Kaj vse počneš, ker imam še nekaj vprašanj, tudi mene zanima. In tak majhen test bova naredili v bistvu ravno iz področja marketinga in PR-ja, ki je meni zelo zanimivo. Še predtem pa bi podelili prvo nagrado. Zato moram postaviti prvo nagradno vprašanje. Če ste poslušali, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, sem med pogovorom v drugem delu oddaje povedala ljudski rek, ki za mojo gostjo ne velja. Ste ga slišali oziroma ste si ga zapomnili? Torej, odgovor, kateri ljudski rek, ki sem ga povedala v pogovoru v drugem delu oddaje, ne velja za mojo gostjo. Telefoni so odprti in lahko pokličete. Medve bova pa nadaljevali. V tvojem podjetju se ukvarjaš res zelo zanimivimi stvarmi. Tik pred tem bi pa še eno stvar, ki mi je pa posebej ljuba, poezija. Prešli sva v tvojo kariero, ves čas študija, otroštvo, mladost, si pisala, vendar si med kariero tudi pisala in še bolj pisala in danes še bolj pišeš. Tako je, še bolj. Danes še bolj pišeš, še bolj se na nek način izražaš z besedami, jih obračaš, oblikuješ. Lansko leto pa si prejela časten naslov. Tako je, postala sem vitezinja poezije. Kaj to pomeni? Verjetno moje gledalke in gledalci ne spremljajo si poezije, niso si zaljubljenci v to področje. Če nam prosim razložiš, kaj pomeni ta naziv in kako ga človek sploh pridobi? Ja, to je naziv za eno leto. Torej, izbira se najboljšo pesem, posamezniki se lahko prijavijo. Tisto leto, ne vem, mislim, da se jih je 180 ali 200, ne, je vse Slovenije, potem sledi polfinale in potem finale, ne, kjer strokovna žirija izbere torej zmagovalca, podelijo pa tudi nagrado publike in potem je to seveda enoletni naziv do torej naslednjega leta, ko se to tekmovanje ponovi. Torej, to je pesniški turnir za to nagrado. Krasno. Čestitke. Hvala. Iskrene. Na podlagi tega pa je prišlo
tudi tako daleč, da te vabijo na različne festivale in pesniška srečanja posod po tujini. Ja, jaz moram reči, da na te festivale že kar nekaj časa hodim. To se je že začelo več kot 10 let nazaj, ker jaz sem praktično od otroštva naprej eno obdobje bolj druga manj nastopala. Tako da sem pa vesela, da zdaj v bistvu več časa, ker si ga sama seveda urejam v svojem podjetju. Tako da, ja, precej sem po festivalih, zdaj odhajam v Makedonijo, Ukrajino, praktično prej pač po vsej Evropi, naslednje leto na vrsti ZDA, knjiga mi izide v Bangladešu naslednje leto. Tako da to je zanimivo, ne, kako te stvari te potem vodijo po svetu, kjer spoznavaš druge jezike, druge poetike. Verjetno je v obdobju zadnjih pesmi, zadnjih let tudi kaj pečata srčnega na minulo dogajanje. Seveda, no, tudi ta pečat je seveda bila tudi pesem, s katero sem zmagala na tem, turnirju, ker sem dobila ta naziv z naslovom Volitve. In vsekakor sem tja precej svojega nasplošno pogleda na družbo, na delovanje noter ulila in je imela nekako tudi očiščevalni pomen za mene ta pesem. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, telefoni so odprti. Ste si zapomnili vprašanje oziroma ljudski rek, ki sem ga v pogovoru povedala v zvezi z našo gostjo in ki za njo ne velja? Opogumite se in pokličite, kajti kmalu bomo postavili tudi drugo nagradno vprašanje. Moji gosti, vitezini poezije, da čisto zaključiva tisto prvo temo, preden sem te vprašala za področje poezije v obdobju karijere, ne želim vedeti imen, ne želim vedeti konkretnih dogodkov, pa vendar me zanima, ali so ljudje, ki so ti prizadejali to hudo, danes na volilnih listah? No, nisem tako natančno gledala, zagotovo, da so, ampak lahko povem najbolj primeren odgovor, da kdor kaže s prstom, pa kaže trikrat na sebe, tako da to je moj odgovor. Tako, v uk in poduk. Čudovito. In zdaj pa greva v tvoje današnje poslovanje. Povej mi, javna podoba politika. Praviš v zapisih, da vodiš volilne kampanje. Ja, tudi s tem. Da jih ustvarjaš, pomagaš. Kako to izgleda in ali je to področje v Sloveniji sploh takšno, kot naj bi bilo? Ne, ni. Seveda, marsikaj sploh, če primerjamo s tujino, je tam seveda veliko bolj sistematično, veliko bolj dolgoročno. Jaz pravim, za uspešno volilno kampanjo je potrebna strategija. Torej, že vse prej predvideti, načrtovati, da se vse to, tako rečem, da se spoji in potem je med samo volilno kampanjo seveda dovolj prostora, da se prilagaja, glede na to, kaj se dogaja. Ne. Seveda je pa vsakič na začetku zelo pomembno, ne, kdo je oseba, s katero sodelujemo, ne, in ko tudi recimo pripravimo javno podobo, ali gre za nekoga, ki je že dlje časa na političnem parketu, ali nekdo, ki začenja vstopati na parketa, ne, je pomembno, ne, tudi sam karakter, psihološki profil tega človeka, kakšno kariero je imel, ta človek bo seveda nastopal v javnosti z določenimi govori, imel bo določeno zgodbo, zgodba je najbolj pomembna in tu mora biti skladnost. Besede so tiste, s katerim nagovarjamo in seveda z dejanji za rezultati in zato je pomembno, da tisti, ki načrtuje volilno kampanjo, da ima ta znanja. Ne more nekdo, torej govoriti, imeti govore in podobne stvari, ki niso v skladu z njegovo osebnostjo. Zato je to treba zelo natančno analizirati. Malce, dober večer, pozdravljeni. Imamo odgovor na naše nagradno vprašanje. Ja. Kakšen pregovor sem? Kdo mu uči, da vjetem odgovori. Bravo, čestitam, gospa. Odkot kličete, če ni skrivnost? Ljubljane, jaz sem zelo srečna, da sem to gospodično spoznala.
Ker je prvič vidim in sploh ne gledam, ampak danes sem pa to tipkala in sem presrečna, da jo poznam, da so še taki ljudje. Me zelo veseli. Hvala za vaš klic, hvala za pravilen odgovor. Počakajte lepo prosim na zvezi. Boste našim fantom v režiji pustili vaš naslov in podatke, kam vam nagrado pošljemo. V redu. Iskrena hvala in vse dobro še. Hvala, lahko noč. Lahko noč, hvala. Ker smo prvo nagrado že podelili, bomo takoj postavili še drugo nagradno vprašanje. To pa se glasi. Kakšen časten naziv nosi od lanskega leta moja gostja? Kakšen naziv? Upam, da ste slišali in da boste kmalu odgovorili, kajti zelo kmalu bo tudi konec oddaje, zato pohitite, nagrada je zelo lepa. Ostali sva pri javni podobi, malce bi se pa dotaknila še PR, marketing področje, ki sta dva zelo, zelo široka pojma. Tako je. In pa v današnjem času zelo pomembna. Tako je, Ana. Jaz kot stvari pač preučujem na področju marketinga, predvsem seveda pač PR-ja, je zelo zanimivo, ne, kako stvari, smernice prihajajo k nam iz Amerike, seveda, ampak za veliko zamudo, ne, ker tisto, kar se je tam bilo pred 10 leti, se pri nas ti inštrumenti uporabljajo in seveda jaz pri tem svojem delu te svoje študije uporabljam, a ne. Ker danes resnično so ljudje prenasičeni z reklamami, jaz rečem z efektom najboljšega, recimo, ne. In ljudje pa iščejo druge inovativne stvari in predvsem je danes zelo pomemben vsebinski marketing. Vsebinski marketing, torej to so pomembne besede, a ne, in tu bi rada pač povedala, da danes je ravno v PR-ju in marketingu ni tega temeljnega znanja o besedah, da tako rečem, torej o pomenu, ker se pač tega ne uči, o pomenu zvoka določenih besed, o ritmu, o barvah besed, torej, če znamo pisati, to še ni dovolj in tudi, če imamo občutek, če pa znamo te stvari znanstveno utemeljiti, tako kot recimo sama počnem pri izdelavi slogana in podobno, torej naredim barno schemo, ritmično in tako, ne, je pa to čisto drugo, ne, ker v nas se zapisujejo glasovi, ja ne, in vplivajo na to, kako se mi odzivamo, zvok, a ne, enako kot barve na čisto podzavestni ravni. Ne, in temu strokovno rečemo pač bralna recepcija, kako mi sprejemamo sporočile. Moja vitezinja poezije, svoj doktorat v bistvu danes udejanjaš ravno skozi svoje delo, po tvoji metodi nekakšne delavnice izvajaš, mi še prosim o tem malce več poveš. Ja, te delavnice potekajo v podjetjih, a ne, torej najamejo me. Imava klic telefonski, dober večer, izvolite. Se slišimo, dober večer? Ja, dober večer, se slišimo. Tu Janez pri telefonu. Lepo pozdravljeni. Poslušam to vašo oddajo. Me veseli. Ona je zaključila doktorat, ima pa častni naziv vitezinja poezije. Bravo, iskrene čestitke. Odkot nas gledate, gospod? Tule, iz Celja. Iz Celja. Odlično, ostanite na zvezi, nagrada je čudovita, boste pustili našim fantom vaše podatke, kam vam pošljemo. Prav. Veliko užitkov še naprej in srečno, lahko noč. Lahko noč. Hvala. Podelili smo obe nagradi. To pomeni, da so te ljudje radi gledali in da je bila tema zanimiva, da so pozorno poslušali, kajti oba odgovora sta bila iz prve pravilna. Ostali sva pri tvojem delu na podlagi znanstvenega tvojega raziskovanja in pa potem tvoje znanstvene metode. Tako je, ker pomembno je, a ne,
Mi se lahko tudi ogromno naučimo, recimo, iz pisave nekoga. Torej, ko nekdo, recimo, tudi na računalnik, besedila, ki so surova, recimo, mi lahko ugotovimo tudi psihološki profil nekaterega človeka, ker so zakonitosti. In recimo to meni danes recimo zelo pomaga tudi pri ghostwritingu, recimo, ko, to je pa pač drug sklop, s katerim se ukvarjam, torej pisanje knjig, za naročnika, da spoznam torej njegovo izražanje, da se mu lažje približam. To, kar sem pa omenila glede marketinga, to je pa pač pri podjetjih poslužujejo se različnih oblik in potem najprej diagnosticiram, kje je tisti del, ki ga je treba okrepiti, recimo, ponovadi postavimo celo marketinško strategijo, pisanje je del nje in potem se to analizira, se izobrazi in potem tudi spremljamo, kakšni so rezultati. Tako da te delavnice so v podjetjih večinoma povezane z marketingom ali pa z strateškim upravljanjem, ker tudi strategija pripravljam za podjetje. 58 vrst strategij. Ja, 58 vrst strategij je nekako v grobem, večinoma so strategije vstopa podjetij na tuj trg, tako da imam seveda tudi pomoč še nekaterih drugih oseb, ker je tega pač seveda precej, pač od ekonomistov, pač oblikovalci za druge stvari. In to je zelo zanimivo področje, ker je potrebno široko znanje. Čudovit pogovor, čudovita urica je za nama, zelo hitro je minila in skozi pogovor verjamem, da so tudi gledalke in gledalci začutili, kako je tvoje srce preživelo, preživljalo, odživelo in kako se je usmerilo naprej v življenje pozitivno, skozi tisto, kar te je vse življenje nekako vodilo, skozi besede, skozi pesmi, skozi poezijo in pa skozi tisto tvoje srčno vodilo, da je najbolj pomembno, da prisluhneš srcu, da ne odreagiraš pa ravno na vse besede, ampak samo tako na tiste tople. Tako. Mislim, da je zelo pomembno, da res vedno skušamo v drugem, v vsem, kar se nam dogaja, najditi nekaj dobrega, predvsem pa, da drugega spodbujamo in da sledimo svojim sanjam in svojemu srcu, tam so si odgovori. Želim ti iskreno veliko uspehov še naprej na tvoji karierni poti, zasebni poti, literarni poti, srečno na vseh poteh. Vem, da odhajaš na kar nekaj poti v tujino, na različne konce v prihodnjih mesecih in pa seveda na tudi tem projektu, ki te je sam tebe poiskal z vsemi tistimi ženskami, ki so prišle do tebe z zelo podobnimi situacijami. In pa seveda gledalkam in gledalcem našim v poduk, kaj se lahko zgodi, ko so v ozadju, kljub temu, da si strokovno podkovan pa vse politična ozadja in pa interesi. Bodite previdni, lepo spite, vidimo se čez 14 dni. Lahko noč.